Svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost, termočnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljivi mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših črnskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Pozdravljeni in dobrodošli v Daji Gost Tedna. Nocoj sta naši gosti, gospa Punoja-Trebušak in pa gospa Mateja Pistotnik. Dobro dan. dan. In obema dobrodošlica v našem studiu. Prihajate iz Sovske ljudske univerze in današnja oddaja je posvečena temu, da se današnjemu dnevu v Sloveniji začenja vsakoletni festival učenja, imenovan Teden vseživljenjskega učenja, na kratko TVU. In nekateri ga že prav nestrpno pričakujejo, ga že za sabočianje tudi dobro poznajo, pa bi vas prosila za nekaj uvodnih besed. Ja, res je, danes je bilo uradno odprtje Tedna Seživljenjskega učenja v Črnomlu. Letošnji teden Seživljenjskega učenja je že 20-ti po vrsti, tako da praznuje 20-o obletnico. Zato bo še posebej, bom rekla, pester, drugačen, bogat. Častni pokrovitelj te 20-letnice Tedna Seživljenjskega učenja je gospod Borod Pahor in v ta namen smo pripravili vrsto aktivnosti. Med njimi je pač tudi ta oddaja, temu posvečena. Na Radioaktualku bo potekala nagradna igra, v knjižnici, tudi na Tesliškem rotorbolah smo pripravili izložbeno okno. Skratka, vse to z namenom, da privabimo čim več ljudi, občanstev, na naše brezplačne prireditve. Mogoče še to, kaj bo drugače letos, kot je bilo prejšnje, prejšnja leta. Letos nam je poleg brezplačnih prireditev, predavanj, delavnic uspelo pripeljati v Zasavje Parada učenja. To je festival izobraževanja kulture, kulinarike. Tako da mogoče o tem več spregovorimo naprej v nadaljevanju. Uhum. Najprej pa seveda razjasnimo, kaj je vseživljenjsko učenje in kaj je potem teden vseživljenjskega učenja. Vseživljenjsko učenje v bistvu pomeni to, da se učimo vsi celo življenje, gre v bistvu za prostovoljno neko samomotivirano dejavnost. Vsakega izmed nas, pač, ki se za to odloči ali iz poklicnih razlogov ali iz, vljam reč, osebnih razlogov in ta znanja potem pridobiva po različnih poteh, lahko po formalnih, se pravi, šolskih ali pa po neformalnih poteh, v nekih drugih oblikah ali pri delu ali pri hobijih, v odnosih z drugimi. Skratka, jaz rada rečem, da je to znanje zaklad, ki ga ne more nihče vzeti. In samo znanje je tisto, ki odpira vrata v boljšo prihodnost. Uh, da, um, mogoče je bilo v prejšnjih letih to vseživljenjsko učenje nekakšen hobi, danes pa temu ni več tako, ker to je postalo, se mi zdi, že kar nuja oziroma neka naša uh, realnost. Uh, če nadaljujem, teden seživljenjskega učenja. Uh, to je v bistvu najvidnejša promocijska kampanja na področju izobraževanja in učenja v Sloveniji. Uh, Cel ta projekt poteka pod okriljem Dragoškega centra Republike Slovenije in nekako letos pričakujejo, da se bo teh dogodkov, ki jih bo kar preko deset tisoč, udeležilo kar reka lepa številka ljudi, prirediteljev po celi državi pa bo preko tristo. Gre za festival učenja, ki bi ga lahko označili pod pojmi prostovoljnost, dostopnost, breč, brezplačnost. Na eni strani v bistvu sodelujejo vsi, ki imajo neka določena znanja in želijo ta znanja, bom rekla, deliti z drugimi, širiti. Na drugi strani pa so občani, ki reka, ta znanja potrebujejo, si jih želijo in se tudi teh prireditev, ki jih pač vsako leto objavimo, zelo radi uh, udeležujejo. Uh, v bistvu vsi skupaj nekako promoviramo ta pojem oziroma slogan uče, Slovenija, če če če. Uh -huh. Od kdaj poteka ta teden? Torej, sam festival, teden vseživljenjskega učenja, kot je že Polona omenila, je letos 20, 20. leto zapored. Začel pa se je na pobudo Dragoškega centra Slovenije. Medtem ko Zasavska ljudska univerza ima že tudi kar lepo tradicijo sodelovanja v okviru tega festivala in sicer sodelujemo že 14. leto zapored, peto leto pa izvajamo tudi vlogo regijskega koordinatorja. To pa pomeni, da spodbujamo različna društva, podjetja, organizacije in pa tudi posameznike, da sodelujejo v okviru tedna kot izvajalci in na ta način tudi lahko pripravimo zelo pester in raznolik program. Mhm. Kdo pa se odeležuje programov in dogodkov? Uh, torej, uh, vsi dogodki v okviru tedna vseživljenjskega učenja so namenjeni v bistvu vsem prebivalcem za salvo, vsem generacijam, od najmlajših do najstarejših. Uh, res pa je, da vsaka predviditev, vsak uh, dogodek nagovarja različne skupine uh, potencialnih obiskovalcev in glede na to, da je uh, zelo uh, širok spekter izvajalcev v zadnjih letih, uh, je tudi program takšen, da res lahko najde vsak nekaj za sebe, kar ga zanima, kar ga veseli. Je pa odzivi občanov na teden vseživljenjskega učenja v zadnjih letih zelo dobri. Radi se odeležujejo vseh aktivnosti, seveda nekaterih bolj, nekaterih manj. Vidimo pa tudi, da se je v bistvu pomen oziroma tista vrednost tedna vseživljenjskega učenja med občani kar prijela, ker nas že med letom sprašujejo, kdaj se bodo zopet izvajale kakšne brezplačne aktivnosti, v katere bi se lahko vključili, ki jih pač zanimajo. Um, res je pa tudi, da smo ljudje po uh, sami naravi uh, vedoželjni, radi spoznavamo nekaj novega, um, ne zanimajo pač neke uh, druge stvari. Uh, in, uh, tudi kultura vseživljenjskega učenja v Zasaviju se je v zadnjih letih zelo spremenila. V pozitivnem smislu, in tudi izobraževanje odraslih, pa tudi starejših, ni več nek tabu oziroma nekaj, kar je potrebno skrivati. Tako da dejansko resnično postavlj, postajamo neka očeča skupščina, kar je seveda tudi prav. Uh -huh. In kdaj letos poteka Teden za življenjskega učenja? Uh, teden seživljenjskega učenja vsako leto poteka v maju, mhm. letos je pa to od 15. do 22. maja, to je mhm. tako imenovan osrednji teden seživljenjskega učenja, ker je pa teh prireditev zelo veliko, letos jih bo preko 130 v zasavju, to ne more biti vse v enem tednu, zato se potem zadeve popravljajo. Potegnajo v cel v maj in potem še v juni. Letos smo k sodelovanju pritegnili spet zelo lepo število partnerjev, sodelujočih 29, tako kot lani. Nekateri so isti, ki so bili že prejšnja leta, drugi se menjajo. Vsako leto sodelujemo s semi tremi zasavskimi knjižnicami, zelo dobro sodelujemo s semi tremi mladinskimi centri, se pravi Trbole za Gorje Hrastnik. Pomemben partner, ki sodeluje tudi letos, je Delavski dom Trbole. Potem so seveda izobraževalne institucije, vse tri za Savske srednje šole, Srednja tehniška in poklicna šola Trbole, uh, Gimnazija in ekonomska srednja šola Trbole, potem Srednja šola za Gorje, skupaj mi za Savska ljudska univerza in pa Društvo za UTRI, uh, za tretježivljenjsko obdobje. S tem, da potem povabimo tudi različne podjetnike, da izvajo um reka, praktične delavnice. Letos prvič sodelujemo s Punktom. Uh, jaz verjamem, da ga že občani zelo dobro poznajo, predvsem Trboveljčani. To je Društvo za razvoj ustvarjalnosti in pa kreativne industrije. Potem letos so prvič z nami Društvo prijateljev mladine, Savski tednik, potem Društvo za trajnostno energetiko, uh, Ljudje iz Trbovelj, to je center zdravja in lepote. Uh, pritegnili smo uspešno vizažistko Nežo Pergar, Trboveljčanko, potem pa seveda še celá. Pa leta ostalih društev, zavodov, od komunalne trgovine, društvo za zdravljenje rastline, društvo Rast, Šent, društvo za kadrovsko dejavnost, zavod Vidkar, domovopkojencev, skratka celo vrsta reka, teh naših partnerjev, in vsi, ki se odločajo za sodelovanje z nami, sodelujejo prostovoljno, in vedno smo veseli tega. Uh, ko se pač pridružijo novi, oziroma tisti, ki z nami nadaljujejo to pot, uh, sodelovanje v tednu seživljenjskega učenja v bistvu pomeni tudi za vsakega od teh mreka, partnerjev nek izziv, neko samo promocijo, s katerim se potem predstavijo javnosti in pa seveda širijo prepoznavnost uh, sebe in pa tedna seživljenjskega učenja. Mogoče za ilustracijo, malo statistike. V lanskem TVU-ju smo imeli tudi 29 izvajalcev, izpeljali smo skupaj 127 prireditev, ki se jih je udeležilo nekaj manj kot 3000 ljudi. Tudi letos pričakujemo, da bomo to številko nekako dosegli in presegli. Uh -huh. In kateri dogodki se bodo letos zvrstili? Ja, tudi za letošnje leto smo pripravili kar pester koledar predstavitev. In sicer ta obsega preko 130 pridelitev, ki smo jih sestavili v bistvu za Sovske ljudske univerze, plus partnerji. Vsako leto pa pripravimo pridelitve z različnih osebinskih področji. Tako se lahko letos izbira med računalniškimi delavnicami, različnimi jezikovnimi delavnicami, organizirana bo angleška čejanka, potem učenje nemščine preko spleta, potem različni informativni dnevi, različne pridelitve, potem sprostavljanje In ustvarjalne delavnice, uh, potem organizirana bodo različna predavanja. Pa tudi delavnice na aktualne teme, kot naprimer štiri: Prehranevanje, uh, potem biti podpornik sam sebi. To je v bistvu tema, ki. Je zelo pomembna za vsakega posameznika v današnjem hitrem tempu življenja. Potem izvedli bomo delavnico izdelave domače zobne paste, delavnico ličanja, potem je delavnica samomasaže. Skratka, vsebine je res tako veliko. Je kar premalo časa, le, da bi vse naštela. Tako je koledar vseh priporeditev, ki jih organizira Zajedna ljudska univerza, skupaj s partnerji, objavljen na naši spletni strani za Zajedna ljudska univerza, tako da so, si lahko vsak to pogleda. Če pa koga zanimajo še priporeditve, ki so organizirane v pravostalnih mestih v Sloveniji, pa tako je tudi vpleten na spletno stran Andragoškega centra Slovenije. In še letošnje najžlahtnejše. V, v tednu vseživljenjskega učenja, je ja, tako je tudi od tega. To je parada učenja, uh, to je v bistvu predviditev, ki predstavlja osebinsko obogatitev tedna vseživljenjskega učenja. Uh, gre za vse slovenski festivalski dogodek, uh, ki prav tako poteka pod okriljem Andrakoškega centra Slovenije. In sicer v letošnjem uh, Maju poteka že tretji zapored v sedmih izbranih slovenskih mestih in letos so to tudi Trgovlje, uh, nosilec parade pa je Zasavska ljudska univerza. Uh -huh. uh, parada sama bo potekala v soboto, 23. maja, med 9 in 12 ura pred Delovskim domom Trgovlje. Uh -huh. In kaj se bo dogajalo tam? Uh, torej, skupaj s partnerji, teh je kar 33, ki so se, pač se jih odločilo, da bodo sodelovali na paradi, smo pripravili zelo pester program, uh, ki vključuje tako izobraževalne, kulturne, uh, glasbene in pa tudi kulinarične uh, vsebine. Uh -huh. Na glavnem odru bo pa še posebej pripravljeno? Uh, tako je, uh, programi sestavljeni iz dogajanja na glavnem odru. Uh, Tu se bo program odvijal od 9 do 12 ure, povezovala ga bo simpatična Aida Mlaka. Na glavnem odru se bodo tako predstavljale vse tri osnovne šole iz trgovel. Na skratka, nastopile bodo vse generacije, od osnovnošolcev do seniorjev, kot so menila, učenci osnovnih šol trgovlje, potem dijaki gimnazije in ekonomske srednje šole trgovlje, učenci glasbene šole trgovlje. Potem smo povabili tudi uh, uh, predstavnike Mladinskega centra Trbovlje, uh, člane univerze Tretji življenjsko obdobje. Predstavile se bodo tudi članice plesne skupine uh, Orientalski plesi Al-Saif, uh, potem uh, pevska skupina Klasek bo nastopila in pa zaključek uh, bo bolj gledališka obarvanja in sicer bo nastopila humoristična skupina Funšterc uh, Boben Čeče. Mhm. Skratka, dogajanje na odru bo pestro, mhm, zanimivo. Tako. Poleg glavnega odra pa bodo tudi stolnice. Ja, večina partnerjev se bo predstavila na stolnicah. To bodo predstavitvene stolnice, kjer bodo predstavili svoje dejavnosti. Poleg stolnic pa se bodo odvijale še spremljevalne dejavnosti. To pa bo tudi zelo zanimivo. Skratka, obiskovalci parade učenja bodo lahko vse preizkusili v tehnikah risanja in sicer v akvarelni tehniki, kjer jim bodo pomagali člani društva U3, univerze tretje življenjsko obdobje. Potem dijaki srednje šole za gorje bodo pripravljali različen napitek, pekli razne vrste funšterca. Uh, diaki zdravstvenega oddelka te šole bodo merili obiskovalcem krni tlak in krni sladkor, uh, potem diaki srednje tehnične in poklicne šole trbolje bodo igrali z obiskovalci miselne igre, uh, diaki gimnazije in ekonomske srednje šole bodo izvajali eksperimente v naravoslovju, uh, merili fizične zmogljivosti obiskovalcem, uh, potem uh, potekala bo tudi delavnica slepega tipkanja. Pod okriljem te šole in sicer v prostorih mladinskega centra. To je mogoče delavnica, ki je zelo zanimiva, predvsem za starejše, da se naučijo te tehnike. Vabljeni, če imate te potrebe. Potem izdelovali bomo tudi v bistvu člani šenta, bodo izdelovali oziroma prikazali izdelavo rožja iz krep papirja, društvo. Prijatelju mladine Trbolje bo izvajalo ustvarjalne delavnice za najmlajše. Skratka, res pestro paleta dogajanja bo. Tako, da, če imate čas v soboto, nas obiščite na ploščadi pred Delovskim domom. Ne bo nikomor žavno. Za vsakega se bo nekaj našlo. Ne? Je, ja. Bi pa mogoče še omenila, da program Parade Učenja je prav tako objavljen na spletni strani Zavesne ljudske univerze. Tako. Lahko najdejo vse na računalniku, oziroma prek Intuiteta. Ja. Uh, še nekaj o samih številkah, da povzamemo. Uh, no kot je že Polona omenila, v okviru tedna vseživljenjskega učenja imamo sedaj 29 partnerjev, v okviru parade se nam je pridružilo kar 33 partnerjev, kar je res lepa številka. V okviru obeh dveh dejavnosti, no pa bo izvedenih kar krepko preko 130 različnih prireditev. Uh -huh. In še nekaj za, za konec, da povemo. Ja, mogoče še enkrat, da povdarimo, da je vse brezplačno. To je tudi rekel, da je v današnjih časih zelo pomembno, kajti dejavnosti tedna seživljenjskega učenja na krajovni ravni v zadnjih letih sofinancira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport preko javnega razpisa, ki temelji na letnem programu izobraževanja odraslih, s tem, da je parado učenja podprlo tudi Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Častni pokrovitelj, gospod Borod Pahor, in pa seveda podprli ste nas tudi. Bom rekla, za savske mediji, vaša televizija, Radio Actual Kum, za savski tednik. Skratka, vabljeni, res vsi, da se nam pridružite, kaj ti. Uh, v čim večjem številu, uh, zabavno bo, pelo se bo, plesalo, zabavalo. Uh, vsak bo našel tisto, mreka, kar ga zanima, in nekako bomo skupaj pokazali, da smo za Savljane res uh, učeča se regija. Uh -huh. uh, in tudi v, v preteklih dneh uh, je večina gospodinstev dobila domov zloženko. Uh, ja. ja, res je. Spravi, tisti, ki morda uh, nimajo prav radi računalnika tak, in vseh pokažem. teh programov na spletni strani. Uh, večina za savske gospodinstev je dobila v svoje nabiralnike, naše zloženke dvesta ja. letos in uh -huh. sicer ena tenak. za teden seživljenjskega učenja in, in pa ta druga ta za da. parada učenja, tako da je celoten program parade, tedna seživljenjskega učenja tudi na teh uh, zloženkah. Um, tisti, ki mogoče raje še potelefonirajo, kontakt za obe prireditvi, pri obe uh, zadevi je pri nas uh, Mateja, Tako da pokličite jo na nič 456-55123, z veseljem bo pomagala in svetovala pri uh, izbiri. Drugače pa spletna stran naša, se pravi Zasavljanske ljudske univerze in pa spletni koledar Andragoškega uh -huh. centra, kjer so pa predstavljeni vsi dogodki uh, v tem mesecu za celotno Slovenijo. Uh -huh. Tako da vabljeni res, pridružite se nam v čim večjem številu, uh, za učenje je vedno pravi čas. Tako. Še enkrat podarimo tiste ure v soboto, da ne bodo uh, kaj zamudili. Ja. ja, se pravi, še enkrat velja povabilo, parada učenja, sobota 23. maj od 9 do 12 predelovskim domom Trbovle. Lepo povabljeni. Tako, vabljeni je v čim večjem številu, vsekakor se, se splača priti, za vsakega se kaj najde. Tako, Sovodo. res je. Tako. Najlepša hvala obema za obisk v našem studiu in želim vam veliko in tudi v celi univerzi zelo uspešen um, teden in pa seveda parado. Hvala. Hvala, hvala drage gledalke in drage gledalci, za vašo pozornost in nas videnje.